Nič kaj ne rečem, očitno so se občani odločili za spremembe, tako da jaz bi čestitil novoizvoljenom županu, mu želel veliko dobrega dela, da se vsi projekti, ki jih je podal program, uresničijo in da bomo v občinskem svetu tudi dobro sodelovali tudi v ostalih strankah. Jaz bom rekla sem tako, vesela sem predvsem to, da pretehta tista iskrenost, ne vem, poznam ljudi iz drugega štaba, poznam osebe iz tega štaba, ampak nekako sem se tukaj našla in se mi zdi, da Janez, ko ga domačini kličejo Janko, da bo dejansko uresničil tisto, kar je napovedal, no? Tako da sem res srečna in vesela ter privoščim zmago. Mislim, da bo se to kar znalo zavleči, no? Drugač pa v vsakem primeru so vsi za enega, eden za vse, saj v štabu Janeza Karina, torej kandidata mestne občine Krško, vsi so veseli, vsi mu privoščijo, vsi so bili kot eno, bili so zelo, zelo, zelo dobro organizirani, predvsem pa v čem je tista razlika med ostalimi, se mi zdi, da so bili celo volilno kampanjo so nekako delovali kulturno in sem vesela, res sem vesela, da tale zmaga. Hvala. Sodelavka predvsem in pa prijateljica in zasluži si je zmago in meni, da bo dober župan. Ker je pošten, marljiv in delaven in verjamem, da bo načelen, tako kot je bil v službi, tako bo tudi to delo nadaljeval. Rezultat je odličen. Zadovoljni smo, plod trdega dela, velike ekipe, velikega žmaja, aktivacija, zelo veliko ljudi, zelo različnih profilov, vsak je nekaj prinesel v ta mozaik. Res pika na i je pa Janez, ki pa je definitivno zelo dober kandidat in smo bili v društvu počaščeni, da nas je zaprosil, da smo njegov zastopnik in to smo naredili, ga podprli in rezultati so dobri. Janez je iskren, neposreden, študiozen, prebere stvari, nikoli ne igra na prvo žogo, vse premisli. In v tej kampanji je bil on tisti, ki je umirjal žogico, ki je rekel, dajmo se umiri, dajmo pogledati malo naprej. In zato mislim, da smo imeli tudi zelo lepo, umirjeno kampanjo, brez umazanih stvari, kar nam pa daje zelo dobro popotnico za sodelovanje za naprej, ker lahko se pogovarjamo z vsemi, ker nismo nič grdega naredili blatno. Tako da je Janez tisti, ki zna umirjati stvari. No? In zato tudi mislim, da je pravi župan. Pred dvemi leti smo se dobili ena majhna skupina ljudi, ki smo začeli razmišljati, kaj bi lahko v občini naredili bolje. Ustanovili smo društvo Modra smer, začeli smo z nekimi, nekimi kampanjami, kjer smo poskušali aktivirati ljudi, da so se aktivno vključevali, dajati pobude, predloge. Včasih nam prišlo več ljudi, z vsakim srečanjem nas je bilo več. In tako smo potem začeli tudi malo delati program, sestavili smo v bistvu, analizirali smo zapisnike svetov krajevnih skupnosti, zapisnike občinskih svetov, da smo videli, kaj se je v zadnjih 4 letih dogajalo, kje so bile pobude, kaj se da spremeniti, naredili osnutek programa, potem smo pošiljali našim članom, tako da naš program je nastal od spodaj na vzgor, Janez je bil naš član in bil tukaj prisotni skozi in to je tudi njegov program.